Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Župan na obisku. Z nami je gospod Rokavec, župan občine Litija. Lepo pozdravljeni, gospod župan. Ja, pozdravljeni. In seveda lepo pozdrav tudi spoštovanim gledalkam in gledalcem. Hvala, ker ste prišli v naš studio in ker je od vašega zadnjega obiska preteklo že kar nekaj časa, bova obdelala nekatere najbolj aktualne teme. Vsekakor bo izhodišče za pogovor zadnja četrta redna seja občinskega sveta, ki je bila v ponedeljek 15. aprila. Še prej pa bi se morda dotaknila tretje redne seje, ki je bila v marcu, če na hitro preletiva najpomembnejše točke. Ja, zagotovo marčevska seja oziroma tretja seja občinskega sveta, ki je bila 11. marca, je bila predvsem zaznamovana za sprejemanjem proračunov, tako za letošnjo leto in pa prihodnje leto. Obseg proračuna, se pravi proračunskih prihodkov za letošnjo leto je predviden v višini 15 milijonov 500 tisoč evrov. Približno toliko je tudi odhodkov. Potem v prihodnem letu pa je obseg sredstev nekoliko manjši, približno slabih 15 milijonov evrov. Gre predvsem za to, da je težko pri dvoletnem proračunu že za, se pravi, naslednje leto opredeliti vse možne, se pravi, vire tako na prihodkovni strani, pa seveda potem tudi, kar se tiče tudi na odhodkovni strani. Pa kljub vsemu smo se odločili za dvoletni proračun, ker ocenujemo, da je s tem takšen način, bi rekel, potem tudi izvajanja proračuna lahko bolj uspešen. Se pravi, tudi predstavlja manj težav pri, se pravi, izvajanju potem, se pravi, načrtovanih nalog in pa projektov. Zagotovo je ta dvoletni proračun zaznamuje predvsem nujne, se pravi, investicije na področju šolstva. Tukaj je podružnična osnovna šola Dole, potem vrtec, nadomestni vrtec Najdihojca in pa nadomestna oziroma nova šola v Hotiču. To so zagotovo tudi za to štiriletno obdobje eni od najbolj takih ključnih projektov. Pa seveda projekti na področju vodooskrbe, zatem, da zaključujemo drugo fazo vodovoda Hotič, zaključujemo tudi vodovod Kresnice in pa vodovod Gabrovka-Tihaboj. Seveda pa se intenzivno stopajo drugi vodovodni projekti, Litija, Veliki vrh, Golišče in pa vodovod Mamol, pa seveda projektiranje Dole in pa Leše. Pa tukaj je še cestna infrastruktura, projekti trajnostne mobilnosti, večnamenska kolesarska povezava, se pravi, cel segment, se pravi, še drugih ukrepov na področju gospodarske infrastrukture. Toliko mogoče na kratko v proračunu. Sedaj je bila 11. marec in pa tretja seja, redna seja občinska sveta zaznamovana tudi za sprejemanjem programov, predvsem letnih programov na področju športa, kulture, sociale. Namreč to je tudi povezano z objavo razpisov, ki se tudi zaključujejo zdaj že v tem obdobju na teh področjih. Letos so res ti razpisi nekoliko kasneje, saj en mesec kasneje kot običajno. Razlog je predvsem, so bile seveda volilno leto, lansko leto in tudi temu povezano kasneje sprejemanje proračunov, ki je tudi izhodišče. Se mi zdi, da bo pa za naprej verjetno lažja rešitev, ker zdaj tudi zakonodaja omogoča, da se sprejemajo proračuni tudi, se pravi, za leto naprej, se pravi, tudi v volilnem letu, da ne bi prihajalo do teh zamikov, ki smo jih recimo na vsake 4 leta tudi deležni. Ne? No, potem zagotovo je bila marčevska seja povezana tudi z poročili, se pravi, medobčinskega inšpektorata, redarstva. Tukaj bo prišlo do nekaj, preko sprememb, saj na kadrovskem področju, saj z novim letom imamo še enega redarja oziroma redarko, ki pokriva to področje.
Zdaj v pogovorih smo tudi, da se okrepi tudi področje delovanja inšpekcijske službe, tako da pričakujem, da bo tudi tukaj lahko, bi rekel, medobčinski inšpektorat in redarstvo še bolj, bi rekel, učinkovito upravljalo svoje naloge. Pa tudi poročilo policijske postaje, zagotovo ena od pomembnih točk glede pregleda, kakšne varnostno stanje na našem območju. Tukaj ne beležimo kakšnih, bi rekel, negativnih trendov, kar je zagotovo na mestu, še vedno pa je problem predvsem glavna cestna povezava. Tukaj je zagotovo, bi rekel, zelo pomembno, da pristopimo tudi k, se pravi, načrtovanju tako obvoznice za mesto Litija in pa Šmartno, da se na nek način tudi z tega vidika razbremeni saj mogoče mesto, pa v dva naselja, Zgornji pa Spodnji Hotič, tako da to so mogoče tisti poudarki tudi pri, se pravi, teh točkah dnevnega reda. No, tako je bilo v marcu. Zdaj pa, kot rečeno, še k zadnji seji, ki pa je bila v ponedeljek 15. aprila. Katere so pa najpomembnejše točke dnevnega reda na tej seji, o katerih stvarih je tekla beseda? No, tukaj smo najprej sprejemali zaključni račun občine za preteklo leto. Zagotovo bi lahko podaril, da so trendi na tem, se pravi, delu pravi. Se pravi, v lanskem letu, tako kot že prejšnja tri leta, se občinski proračun ni dodatno zadolževal, oziroma nasprotno, zmanjševal je zadolžitev, približno vsako leto za približno 500 tisoč nižja zadolžitev občinskega proračuna, skupaj z drugimi pravnimi subjekti pa še za približno dodatnih 300 tisoč manj, tako da se tukaj beležimo že, se pravi, trend 4 let, zniževanje zadolžitve, kar je zagotovo, en tak dolgoročen cilj. Zelo pomembno je, da se predvsem, se pravi, ena izmed ključnih zadolžitev izven proračuna, se pravi, družba SVC, ki upravlja z medgeneracijskim središčem Šmelc, lahko, se pravi, poplačuje vse obveznosti in upam, da bo dejansko tudi v skladu z načrtom, ki je bil že sprejet pred dobrimi 2 leti, tudi to držalo tudi v prihodnje. Sprejemali ste sklep tudi o spremembi sklepa o ustanovitvi in delovanju sveta za preventivo, vzgojo in varnost v cestnem prometu v občini Litija. Kaj to pomeni, da ste sprejemali spremembo? Ja, zdaj smo vključili še predstavnika gasilskega društva Litija. Seveda se je pa ob sprejemanju pokazal interes, da bi se dejansko tudi ostali gasilska društva, se pravi, povezane skupaj v občinski gasilski zvezi, želeli imeti svojega zastopnika. Tako da lahko se pričakuje, da bo na eni od prihodnjih sej še dodatna dopolnitev. Zagotovo ne vidim vprašanja, da ne bi vključil še dodatnega člana, vsaj več ljudi več ve. Zagotovo. Imeli ste tudi točko, če malce karikiram, poznamo dobrega soseda iz televizijske reklame. Na seji ste govorili tudi o potrditvi predloga poteka meje med Litijo in Zagorjem. A bo zdaj kje drugje, kaj v zvezi s tem? Ja, nekaj sprememb je. Res je, da je tukaj pobuda prišla najprej iz občine Zagorje, v skladu tudi z, se pravi, zakonom o, se pravi, množičnem vrednotenju nepremičnin. Je sedaj nekaj lažji postopek spremembe na podlagi, se pravi, sprejetega sklepa, enofazen postopek na obeh občinskih svetih in tukaj je šlo za določene uskladitve, predvsem na segmentih vzdrževanja lokalnih cest, kjer se marsikje določeni odseki, se pravi,
spreminjali. En del ceste je bil v občini Zagorje, drug del spet v občini Tija, pa spet v občini Zagorje. Tako da so se poskušale te stvari uskladiti, da je vzdrževanje nemoteno, se pravi, da poteka meja samo na enem preseku takšne ceste. Ne, to so, se pravi, tako katastrska občina, tukaj je Podkum, ne, potem katastrska občina Tirna, so recimo dve take najbolj, pa recimo pri Polšniku, Stranski vrh, je bila tudi ena taka, rekel, vprašanje. Pa seveda, odprlo se je spet vprašanje dela naselja Mošjak, to je tukaj pri Savi, kjer smo že pred leti imeli predlog treh, se pravi, stanovanjskih objektov oziroma prebivalcev, da je za njih bolj racionalno, da bi bili v občini Litija kot v občini Zagorje. Namreč, če tako ponazorim, čist krajevni vpis, ne, ta del naselja Mošjak, sicer krajevno paše Tirna, ne, je tik nad, se pravi, naseljem Sava, ko se pride čez, se pravi, most na Savi in pa podvoz, so potem tri stanovanjske objekte, objekti, ki pa seveda spadajo že v, so spadali v občino Zagorje in v naselje Tirna. In mnogokrat je prišlo do, vemo, kje je naselje Tirna, ne, in pa ta preostali del, in je šlo za eno ustrezno, se pravi, uskladitev, se pravi, tokrat so bili zbrani tudi soglasja vseh, se pravi, prebivalcev in na podlagi tega je prišlo do te spremembe, se pravi, tudi ureditve, se pravi, tudi tega dela območja. Na seji pa je tudi več javnih zavodov predstavilo svoja poročila za leto 2018, če jih naštejem, komunalno podjetje Litija, SVC Litija, IC Geos, pa razvojni center Litija, so tu mogoče kakšni trenutki, ko bi izpostavili kakšno zadevo iz njihovih poročil? No, ena taka skupna ocena je, ki bi lahko po nekaj letih rekel, da so vsi kar v dobri kondiciji, se pravi, družba SVC je na poti, da bo, se pravi, uspešno, bi rekel, upravlja ta dolgoročni sanacijski program. Komunalno stanovanjsko podjetje deluje stabilno in tudi solidno. IC Geos že vsa leta, bi rekel, dobro deluje od svoje ustanovitve. Srce Slovenije pa vemo, da v lanskem letu so bile težave, glede se pravi tudi na to, kar je potem občinski svet sprejel sklep o dokapitalizaciji. Vendar se mi zdi, da je zelo v mestu, na mestu, da je bila, se pravi, ta dokapitalizacija sprejeta samo v enem omejenem obsegu, da nismo dokapitalizirali v obsegu, ki bi zagotovil v celoti poplačilo vseh odprtih obveznosti. To se je pokazalo tudi z novim vodstvom in z delom, tudi z dobičkom, se pravi 30 tisoč evrov, sicer ni tako veliko, ampak ne glede na to, po, se pravi, trendu dveh let, ko je šlo navzdol, je zdaj tako uspešen, bi rekel, zasuk v pozitivno smer, in jaz le pričakujem, tudi znižala se je tudi zadolžitev te družbe, tako da pričakujem, da se bo z trajnim delom tudi našla, bi rekel, tista ta prava rešitev in se pravi tudi, se pravi, potrebni poslovni ukrepi, ki bo je zagotovil, da ne bo potrebno, se pravi, lastnikov oziroma občini še dodatno intervenirati za, se pravi, pokrivanje odprtih obveznosti. Torej, občina bo pomagala rešiti razvojni center, ampak ljudi pa vseeno zanima, kako je z odgovornostjo, z odgovornostjo vodstva. Se na tem področju kaj dogaja?
Glede poslovanja bivše direktorice se marsikdo sprašuje, uh-huh. kako se bo zdaj ta izguba pokrila, tudi mogoče z njeno, z njenim odgovarjanjem pred zakonom ali kako drugače. Ja, tukaj smo na sodišču, uh-huh. imamo tukaj tudi, se pravi, uloženo, se pravi, tožbo. Uh-huh. Čakamo, se pravi, na sodne mline. Zagotovo, ne, pričakujemo tukaj, da bo sodišče na koncu odločilo in tudi ugotovilo, da so bile, breko, tukaj narejene poslovne, breko, nepravilnosti v tokšnem obsegu, da je potrebno za to tudi odgovarjati. Točka, kjer pa ste se morda ustavili malo dlje, pa je poslovanje družbe Ceros. Neodvisni pregled poslovanja, ste sprejeli sklep o določitvi višine subvencije cen izvajanja njihove storitve v zvezi z obdelavo različnih vrst odpadkov. Namreč ljudi kar jezi ta situacija. Nekateri pravijo, sosednja občina pravi, kako so bili pametni, ker se niso pridružili takrat. Kaj ste govorili v zvezi s tem? Lejte, mislim, da je bila razprava mogoče po že dveh razpravah, ki smo jih imeli na občinskem svetu, tokrat prvič v smislu, se pravi, zavedanja situacije in tudi iskanja, se pravi, enih ustreznih rešitev. Moram reči, da kar se tiče Ceroza, da tudi tukaj, ne glede na to, da sem že nekaj časa, breku, tudi se ukvarjam z vodenjem, se pravi, kot občine, kot, breku, ostalega poznavanja. Moram reči, da sem bil ponovno, breku, tukaj tudi sam, poleg, breku, sosednih županov zaveden. In da je tukaj res ena taka primer, da nikoli ne smeš preveč zaupati. Tukaj je res prišlo do enega prevelikega zaupanja najprej pri, se pravi, samem izvedbi projekta, v nadaljni fazi pa seveda tudi pri, se pravi, funkcioniranju pa vodenju družbe Ceros. Nikoli si človek ne bi predstavljal, da je možno, breku, na tak način do določene mere prikrivati, se pravi, realno stanje, na drugi strani pa z močjo, ki je bila, breku, spostavljena ob, breku, sploh postavitvi Ceroza, na nek način onemogočati, da bi kdorkoli drug, se pravi, druge občine lahko prišle tukaj do, breku, enega enakomernega, breku, vplivanja. Ne? Tukaj mora reči, da je, in to zagotovo odkrito, ne, da je bivše vodstvo občine Hrastnik in pa prejšnje poslovodstvo družbe Ceros zagotovo, breku, ključno odgovorno in da je zagotovo z, breku, tem dejanjem bila povzročena zelo velika, tako škoda družbi, občinam in pa tudi vsem občanom na tem območju. In se mi zdi res škoda, da je projekt, ki je imel zelo dobre predispozicije, da bi bil en tak vzorčen primer, na tak način prišel v, breku, tako, breku, nezavidljiv položaj. Ne? Namreč mi se moramo zavedati, da je iz tega, kar je, se pravi, Ceros kot projekt uspel v slovenskem prostoru, da se je pa potem na nek način s postavljanjem prenizke cene, pa poleg prenizke cene še z dovozom več kot polovico odpadkov iz goriškega konca, ne, na nek način, če bi temu po domače povedali, zasul Ceros, ne, pa naredil hudo finančno lukno. Ne. To pa je zelo neodgovorno. Ne, in če je nekdo to počel samo zato, da bi
se pravi, zadeva prišla do konca mandata, pa čez volitve, je bilo to skrajno neodgovorno, pa tudi zagotovo, zloraba, položaja in pa, se pravi, pooblastil, ki so bila dana. In zato zagotovo je potrebno odgovarjati. Ampak zdaj, ne, ko je pa bilo to ugotovljeno, pa bi seveda pričakoval od vseh občin. In tukaj moram reči, da je zagotovo poteza občine Trbovlje, čeprav se mogoče v tem trenutku vidi kot, edino pametna, logična, za njihove občane, zelo neodgovorna. Zelo podobna, se pravi, odločitvi, ki so jo, jaz sem to že enkrat omenil, sprejeli, se pravi, Britanci na referendumu o Brexitu, ne, se pravi, skočiti v vodo, ne glede na to, da ne ve za posledice točno, ne, za svoje občane, pa če jih že ima za svoje občane, ampak tudi širše, se pravi, za celo širšo regijo, ne, ker to bo imel posledice, ne, in jaz mislim, da je tukaj še vedno čas, da se mogoče določene stvari, še enkrat premislijo. Hkrati pa mislim, da je v tem trenutku tudi premalo ambicioznosti pri zdajšnjem vodstvu Ceroza za iskanje rešitev brez tega, da se kar naprej samo pričakuje od občin, dejte denar. Namreč cena je bila postavljena. Ugotavljam, da je zagotovo realno postavljena, ne, zdaj nova cena, čeprav je boleča, ker je prehuda, ne. Zato smo tudi mi na občinskem svetu sprejeli sklep o subvenciji, se pravi, ta subvencija zagotavlja več kot 0,5 evra na prebivalca subvencioniranje cene, kar zagotovo bo le pripomogla k umilitvi povečanja izdatkov za družinske proračune. Vendar, zdaj pa mislim, da še pričakovati, da bomo občine dokapitalizirali, vložili denar, ob tem, da je nekdo potegnil en člen, ključen člen, potegnil ročno zavoro, je pa zadeva zagotovo, nemogoče. In treba iskati druge poslovne možne rešitve. Jaz sem prepričan, da obstajajo. So tudi, pobude v tej smeri in jaz mislim, da moramo tukaj zdaj poiskati vse občine, ne, skupaj z občino Trbovlje, možne rešitve, ker ocenujem, da za pravilno tehnologijo, pravilnim poslovnim pristopom je možno to situacijo razrešiti in tudi narediti vsaj eno, eno bliž na to rano, ki je bila Cerozu zagotovo, zadana za temi neodgovornimi potezami. Gospod župan, običajno se pogodbe med dvema strankama, ki nista zadovoljni, prekinejo. Kako je s tem, kako so občine zvezanih rok, da bi recimo kar odstopile, ali odšle, če vas naivno vprašam, stran iz tega projekta in iskali drugo rešitev recimo za svoje odpadke? Je to nemogoče, vsaj še nekaj desetletij, ne vem, kako je s tem? Glede, tukaj je na nek način več odprtih vprašanj. Do vprašanja, ker so bila vložena evropska sredstva, potem drugo vprašanje je, ker so občine, tukaj ni lastnik infrastrukture družba Ceros, ampak smo občine, ki smo vložile sredstva skupaj z evropskimi viri, so lastnice infrastrukture na Cerozu. Tako da, tudi če nekdo izstopi iz družbe Ceros, je soodgovoren za, se pravi, potem to lastnino, kjer je lastnik, ne, pa tudi soodgovoren za zaprtje te, se pravi, tega odlagališča, odlagalnega polja in tako naprej, ne. In Ceros ni samo odlagalno polje, je tudi obdelava in predelava odpadkov. Zato mislim, da tukaj družba Ceros šele mora poiskati ustrezne poslovne modele in tehnologijo. Če tega družba ni sposobna, bo mogel pa nekdo to drug prevzeti v upravljanje, ker
če je bilo narejeno postrojenje, se pravi infrastruktura, oprema, stroji in vse ostalo, potem je bilo to narejeno zato, da se bo to tudi breko upravljalo v prihodnjih, se pravi, letih in, in tudi še kaj več. Smeti so nasplošno problem celega sveta. Pri nas, recimo v čudovitih gozdovih, ne morem reči drugače, kot neumni ljudje odlagajo sedežne štedilnike in tako naprej. Kakšna pa se vam zdi nasploh situacija v Sloveniji? Se bomo v dolgoročnem obdobju zasuli smetmi? Bo kakšna rešitev, da ne bo tega problema? Ker dve zbiralnici sta zgoreli pravzaprav in kako bo s tem tudi no, sej, predelava bioloških odpadkov, ki jih recimo druge države spreminjajo goriva v energijo? No sej, jaz mislim, da postopoma se zavedamo tega, ampak prepočas. Prepočasi, ne? Prepočas, ne. Res je, jaz mislim, da je zelo neodgovorno to. Zdaj recimo no tako mnenje ljudi takšno, ja, sej tiste smetine, Vrhnika, dol Novo mesto, pa Lenart in tako naprej, so zgoreli zaradi tega, ki jih niso mogli kamor drgam dati, pa je nekdo potaknil požar. Celo takšno je razmišljanje. Takšno je razmišljanje, ne? Ja. In lejte, tudi če je razmišljanje, slabo bo, če je kaj tudi na tem res, ne? Ne? Da se drugačne morajo razreševati ta vprašanja. Ne? In jaz mislim, da je tukaj problem okoljskega ministrstva. Se mi zdi, da je prejšen minister, gospod Leben, imel neki poguma na tem. Jaz le pričakujem, da ga bo zdajšen njegov naslednik, gospod Zajc, le pri tem nadaljeval. Namreč država bo morala biti bolj aktivna pri iskanju rešitev na teh področjih in se bo morala bolj vključati. Ne? Sej tudi sistem, problem CEROZA je do neke mere problem preveč pasivne vloge pred leti države, ki bi mogla jasno doreči število, se pravi, regijskih odlagališč, povezati, katere občine kam spadajo. To so vse, rekel, naloge države ali pa problem, kjer nimamo pokraj in pa regij. Ne? Se pravi, jaz velikrat rečem, država ne pusti tiste zadeve pa pristojnosti, ki jih lahko rešujemo na lokalnem nivoju, ampak je treba dati potem tudi pristojnosti, ne, pa finančne okvire. Država se ne pa začne ukvarjati z strateškimi zadevami, pa za državo. Ne. Zagotovo vam je potem tale točka CEROS vzela največ časa na seji, če se ne motim. Ja, bili smo kar dolgi in tudi končali v poznih urah. V poznih urah, ampak preden ste končali, bi mogoče še izpostavili še kakšno točko dnevnega reda ter vprašanja svetnikov, ali vas je tale točka tako izmučila, da ni bilo več? Ne, se je vprašanj tudi na tej seji celo ni bilo tako veliko, ne, sta ba sam potem še dva vprašanja svetnice gospe Kaja Agreš Mlakar in pa gospe Marije Bajde. Bolj se je dotikal seveda oba dva vprašanja, se pravi, tem ena povezano z, se pravi, cesto Hotič-Jesejne, drugo pa vprašanje, se pravi, vprašanje povezano z, se pravi, odpadki. Ne? Seveda, odpadki so tisti, ki nas kar precej skrbijo. Že ko doma zbiramo in ločujemo, se čudimo, koliko se nabere tega. In Slovenija je majhna in je res škoda, da bi jo uničili. Gospod Rokavec, od zadnje oddaje v februarju je bilo v Litiji kar nekaj dogodkov. Najbolj odmeven pa je bil seveda pustni program. Zdaj že lahko potegnete črto. Je šlo za enega bolj obiskanih pustnih karnavalov v zadnjih letih. In kakšni so bili odzivi obiskovalcev pa tudi drugih? No, jaz mislim, da je zagotovo karneval v Litiji se vrača. To je zagotovo, bi rekel, takšna ocena. Zdaj, ocena organizatorjev javnega zavoda za kulturo, mladino in šport je, da se vseh prireditev udeležilo okoli 10 000 obiskovalcev, kar je zagotovo, rekel, zelo spodbuden podatek. In podatek, ki pravi v tem, da je zagotovo potrebno nadaljevati na tej poti,
predvsem pa nadgrevati samo vsebino karnevala. Imeli smo leto že ambicijo, pa jo potem nismo mogli izvesti zaradi tudi določenih administrativnih omejitev, da bi naš karneval šel že čez Litijski most. Predvsem je bilo ocene organizatorjev in tukaj tudi ten problem v administrativnih uverah, ki jih postavljajo določeni predpisi, namreč, da lahko zapreš glavno cesto največ za pol ure, ne, in ocena organizatorja je pa bila, ne, da recimo, in to je res, ne, da približno 30 skupin bi zelo težko v 30 minutah prečkala most, pa je treba seveda potem povezati še pripravo, pa seveda potem še tisti čas, ko skupine zapustijo glavno cesto. Tako da zagotovo se bomo tudi na tem delu trudili, da bi dejansko tudi samo, se pravi, potek trase približali bolj, se pravi, tradicionalni trasi, ki je v Litiji bila ob, se pravi, velikih karnevalih, pa seveda dopolnili tudi ta, bi rekel, utrip, karnevalski utrip, pa dogodke ob samem karnevalu tudi v prihodnih letih. No, zgodovina litijskega karnevala je zagotovo zelo bogata in pestra. Starejši Litijani še pomnijo trud in delo recimo gospoda Špata. Bilo mi je zanimivo, da so zaposleni predilnice pa drugih tovarn, ki so takrat še delovali, dobili plačan dopust, teden dopusta na razpolago, vso mehanizacijo, goriva in tako naprej, kamione, da so naredili. To so bili res takrat takšni festivali, 60-ta, 70-ta leta, menda so celo nekega ruskega predsednika obesili in ga spustili po Savi in tako naprej. Skratka, to so bili res taki lepi trenutki in upam, da si bo Litijski karneval nekoč pridobil tudi knjigo, monografijo ali pa še kaj, da ne bo šlo to v pozabo, vse te fotografije. In ta letošnji je na dobri poti, da bo mogoče med boljšimi, ker po odzivu obiskovalcev res je bilo zelo veliko ljudi in zelo bogat program. No, tukaj mogoče, če dodam sam na kratko, no, jaz moram reči, da je zelo zanimivo, da smo leto že drugič imeli tudi ekipo iz zaposlenih na občini in pa občinskih svetnikov. Bila je zelo dobra skupina, ki je skoraj zgorela. Ne? Ki je skoraj zgorela. Povejte ta dogodek. Ampak sem mislil predvsem bolj dati poudarek na ta drugi del, no. Se mi zdi, da je treba graditi na temo, da poskušamo v posameznih, se pravi, okoljih, kolektivih, ne, ponovno obuditi to tradicijo, ki je bila pred leti, ne, ker je bilo ali v firmah, ne, ali v drugih inštitucijah prav vzpostavljena ekipa, ki je delala za karneval. Ne. Tako. Sej vsega ne more ne nadomestiti, če imaš čas ali denar. Ne. Neki more biti tudi tista pripravljenost za dušo, za to tradicijo karnevalsko, ki je potrebno spostaviti, breko, v posameznih tudi kolektivih. No. In nadaljevati s to tradicijo, da ne bo zamrla. Gospod Župan, ste pa recimo zelo veseli neke novosti, ki je prišla v zadnjem času. Brezplačni prevoz za starejše osebe. Kako se imenuje to, kako je to nastalo, s kom ste se povezali? Sopotnik, ne? Ja, skupaj za, se pravi, družbo Sopotnik, ne, smo, ki je že nekaj, mislim, da drugo leto, dve leti že ta sistem brezplačnega prevoza uveljavlja v občini Sevnica, smo mi s 15. aprilom skupaj z občino Šmartno pristopili k temu projektu. Moram reči, da so prvi odzivi zelo dobri. Mi smo mogoče malo drugače zadevo postavili kot na drugih območjih. Občina je zagotovila prevozno sredstvo, potem tudi zagotovila osebo v občinski upravi, ki koordinira sam potek, se pravi, izvajanja tega projekta. Moram reči, da je odziv prostovoljcev, predvsem so prostovoljci, se pravi, mlajši upokojenke in upokojenci, ki izvajajo brezplačne prevoze. No, moram reči, da tukaj so nam priskočili tudi na pomoč gostinci, se pravi, v tem trenutku zelo, se pravi, gostilna Kovač, se pravi, zagotavljanjem brezplačne malice za izvajalce brezplačnih prevozov. Upam, da se bomo k temu projektu še koga vključili.
Se pravi, gre za, se pravi, ne samo za vključitev tudi breku ostalih breku deležnikov v ta projekt, ki bi, v katerega bi res rad vključili čim širše, se pravi, čim širši spektar. No? In ocenujem, da je to zagotovo zelo pomembno še zlasti za tisto območje, kjer nimamo javnega prevoza. Ne? Ker recimo javni prevoz smo pred 2 leti uvedli še iz Vač, Hotiča in pa Gabrovke. Vemo pa, da imamo tukaj območje Dol, Polšnika, najbolj breko izrazito, pa tudi drugih območij. Ne? Tudi tam, kjer je javni prevoz, so osebe, ki mogoče ne morejo zagotoviti prevoza ali pa prideti sploh do, se pravi, same linije, kjer se izvaja prevoz. Ne? Zagotovo zelo pohvale vredna dejavnost. Kakšni pa so načrti za prihodnje mesece? Pred vrati so evropske volitve, pa potem junija so dogodki ob občinskem prazniku Litije. Kakšne so zadeve v tem trenutku, kaj recimo pripravljate? Ja, veliko stvari je v načrtu. Zagotovo najprej zdaj pri, se pravi, v okviru 1. maja, tukaj je vedno ob 27. aprilu proslava na Javorskem pilu. Uh-huh. Prvomajsko srečanje ne mine brez srečanja na Sitarjevcu in pa na Goliščah. Pa seveda potem sam mesec maj bo, breku, deležen zelo velik, se pravi, dogodkov. Predvsem pa bo zelo, breku, zasičen junij, no, okrog občinskega praznika. Uh-huh. Tako mimo grede, letos bo šla tudi kolesarska dirka po Sloveniji mimo Litije, se pravi mimo Šmartnega in potem mimo Litije. Mislim, da bo to 19. junija. Tudi na ta dogodek smo se že, breku, zelo osredotočili. Pa letos mislim, da bomo okrog občinskega praznika imeli kar nekaj pridobitev, se pravi otvoritev kletnih prostorov v Sodniji. Pa, muzej. Ja, muzej. Pa končan bo dom invalidov. In tudi nogometni klub ob 90-letnici, upam, da mu bo uspelo zaključiti s projektom manjšega igrišča za umetno travo. Tako da to so mogoče ni trije taki kar lepi, breko, lepe pridobitve, ki bomo deležili v mestu oziroma v občini. Pogleva pa še turistični utrip. V medijih smo zasledili novo odkritje v rudniku Sitarjevec, ker zdaj smo bila zgoraj, zdaj pa morava pokukati še malce spodaj. Kako ste zadovoljni z obiskom? Je na področju turizma sicer in pa same promocije kaj novega še? Ste šli že vi pogledati tiste nove kapnike? Ja, sem bil. Zelo lepo, moram reči. Lepe odkritje, to so dve dodatne dvorane za kapniki, se pravi, ni samo eno ali pa dva, breku, lokacije, kot je bilo to mišljeno, ampak se mi zdi, da ta jama je kar, breku, zdaj že kar zelo prepletena z kapniki. To narekuje na to, da bo treba iskati še dodatne vire za ureditev. Zagotovo pa saj, se pravi, ena dvorana bo šla že v sklopu zdajšnjega, se pravi, dodatnih del pri zdajšnjem projektu, kjer je ocena takšna, kjer je v neposredni soseščini, ne, ta dvorana bila odkrita, da bi bilo smiselno, da jo uredimo že sedaj, tudi zaradi, breku, racionalnosti izvedbe. No, ampak na področju turizma je zdaj pri Sitarjevcu mogoče, ko potekajo dela, včasih malo, breku, otežena zadeva, vendar mislim, da se izvajalci trudijo, da so tudi, breku, solidni, več je, breku, zdaj osredotočen obisk samo ob vikendih, ne? Ker se, se pravi, med delovniki izvajajo dela. Drugače pa seveda načrtuje na področju turizma kar še nekaj zadev v letošnjem letu. Tako, se pravi, z posodobitvijo, se pravi, predvsem na področju same promocije. Upam, da bomo tukaj tudi v sodelovanju z Turizmom Ljubljana prišli do enega tako širšega modela, se pravi predstavitve, se pravi turističnih produktov v Litiji.
Vsaj večja mesta pri nas se dušijo v množicah turistov in da jih vsaj nekaj odmaknejo kakšen dan v okolico, bi bilo tudi za njih dobrodošlo. Gospod župan, pred vrati pa so zdaj le prvomajski prazniki. Bi mogoče našim gledalcem še namenili kakšno besedo ob teh prazničnih dneh? Ja, zagotovo jaz želim vsem občankam in občanom lepo praznovanje. Tako 27. aprila, dneva upora proti okupatorju in seveda tudi 1. maja, praznika dela. Zagotovo so to eni taki lepi prazniki, predvsem pa z lepim sporočilom. Sporočilom zagotovo, če bomo imeli delo, če bomo imeli tudi solidno plačano delo, potem mislim, da bomo lažje razreševali tudi druga vprašanja, ki jih nas vsak dan terejo in zagotovo je to eno izmed breku ključnih, se pravi, ciljev, ki si jih vsak izmed nas tudi želi in res želim prijetno praznovanje in lepo počutje. Gospod župan, hvala za obisk v studiju in do naslednjič lepo pozdravljeni. Vam, drage gledalke in spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost in tudi vam vse dobro in lepo. Srečno. Hvala.